No, pa smo dočakali veseli december namreč, ki praznično oživi tudi našo mestno občino, vendar žal v mestnemu jedru manjka vrvež in utrip. No, in ker je mesec december predvsem mesec upanja, lahko seveda le upam, da bo naša občina zaznala, da mesto počasi izgublja svojo kulturno in ambientalno kakovost in seveda lahko le upam, da bodo odgovorni kmalu stopili štric procesu reurbanizacije. No, od želja in upov pa k aktualnim dogodkov našega tedna, tekočega tedna seveda, in najprej smo se z ekipo ustavili v domu starostnikov, kjer so prvi priklicali Miklavža. No, več pa z vodjo doma starostnikov, gospo Marjano Kamnik. Miklavževanje v domu starostnikov, verjetno eden prvih obiskov, torej Miklavža. Ne vem, ste bili tako zelo pridni ali kaj? Miklavž k nam pride prvo, ja, v Slovenj Gradcu. Drugače pa to miklavževanje, ki pri nas poteka že 5. leto. Naši stanovalci so nam sporočili, da je Miklavž za otroke. Zato smo se odločili, da povabimo naše otroke, torej vnuke, vnukinje, pravnukinje naših stanovalcev. Zdaj je že kar ena taka skupina. Lansko leto nas je bilo približno 25 otrok, pa pol soda vsi ostali stanovalci. To je en tak poseben dogodek, se mi zdi, da s tem pravzaprav začnemo ta praznični december. In kakšni so torej nadaljni plani za december? Danes je tudi dan prostovoljcev, tako da jutri dopoldne praznujemo dan prostovoljcev. Povabili smo vse naše prostovoljce, ki pač jih je zdaj že tudi kar 15. Citrarski orkester iz glasbene šole. Pol pa imamo dogovorjene obiske z aktivisti Rdečega križa, Karitasa, Društva invalidov v 2 tednih. V mesecu decembru nam je naša prostovoljka gospa Lampret ponudila še obisk Medžugorja, ki ga poslušajo vsi stanovalci, je tudi ena taka posebna aktivnost. Pol pa božični koncert. Božična maša je pri nas nekaj posebnega, ker povabimo vse sorodnike stanovalcev, ki so se v letošnjem letu poslovili od nas, in je tudi en tak poseben dogodek, da lahko pač recimo v tem času spregovorimo, nekako zaključimo ali pa spodbudimo odnose za naprej ali pa stike za naprej. In pa silvestrovanje, ki pa je tudi en velik praznik pri nas, ker so takrat tudi povabljeni sorodniki in pričakujemo, da bo letos najmanj toliko sorodnikov, ko jih je bilo lansko leto. Za informacijo, lansko leto je bilo 100 sorodnikov. Da, prvič sem danes tudi tukaj med njimi, mislim, tu začnem svojo pot. Sporočam jim pa, kar je delal in živel sveti Miklavž, dobro dela, vsak je lahko dober, ni važno, je mlad, star, zdrav, bolan, vsi lahko delamo dobro, to je sporočilo svetega Miklavža. Kaj pa sporočate recimo tistim našim najmlajšim gledalkam in gledalcem, ki seveda so v pričakovanju tudi na neko malenkostno darilo? Tudi tem to sporočam, naj imajo radi se, naj imajo radi atija, mame, bice, dedja, med seboj se naj imajo radi, pomagajo si v šoli, v vrtcu, kjerkoli so. V teh dneh Kulturni dom Slovenj Gradec obeležuje 30. obletnico svojega delovanja. No, v njegovi zgodovini in dogodkih, ki so se pravzaprav nanizali skozi vsa ta leta, pa z direktorjem Kulturnega doma, gospodom Benjaminom Pirnatom. Torej, kako bi nekako povzeli v parih besedah vso to zgodovino Kulturnega doma, govorijo namreč o 30 letih? Lep pozdrav. V nekaj stavkih celotno zgodovino sicer zelo težko, ampak mogoče še kot zanimivost povem. Bila je poletna vročina in na to osvežujoča nevihta, ko je leta 1983 bil novim namenom predan obnovljen Sokolski dom ali TVD Partizan iz leta 1939. No in mesto je takrat prvič dobilo že težko pričakovano dvorano, namenjeno pravzaprav samo potrebam kulture. To je potrdil takrat seveda izreden obisk kulturnih, zabavnih, še posebej filmskih predstav, za katere sta bila kupljena 2 nova projektorja takrat. No in že kmalu po obnovi so v nabito polni dvorani nastopili že prvi eminentni gostje, to sta bila takrat Dubravka Tomšič Srebotnjak in pa Igor Ozim.
Zgodovina je vsekakor polna različnih dogodkov, eminentnih obiskovalcev. Kako pa bi danes ocenili delovanje kulturnega doma, težnjo občanov po kulturnem domu in seveda ne nazadnje tudi podpore občine, ki nudi takšno ali drugačno, sodeč po vašem odgovoru, torej to podporo kulturnemu domu? No, kar se tiče podpore, je zelo dobra za naše delovanje. Seveda zdaj nekako kulturni dom nadaljuje to tradicijo, se pravi, da nudi produkcijske pogoje ljubiteljski kulturi, prireja koncerte, gledališke predstave, lutkovne predstave in tako naprej. Kaj pa samo obisk, torej če sva ta trenutek v sedanjosti? Zdaj, glede na čas, v katerem živimo, je obisk nekoliko upadel, se pravi, skozi leta malo upada, predvsem se to pozna pri kinopredstavah. Ampak v naslednjem letu pripravljamo digitalizacijo našega kinematografa in pričakujemo seveda porast obiska ob tej priložnosti. Pa naj še omenim, da poleg 30. obletnice kulturnega doma letos praznujemo tudi 85. obletnico delovanja kinematografa Slovenj Gradec, ki se začenja z naslednjim tednom in seveda bo tudi naša ekipa prisostvovala temu svečanemu dogodku. Pač ostaneva za trenutek še pri 30. obletnici torej kulturnega doma. Kakšni so torej te bližnji načrti seveda za to obeležitev? Ne nazadnje sovpadajo tudi z mesecem decembrom. Ja, no, res je, ker je veseli december, smo združili eno z drugim. Se pravi, zvečer imamo koncert z dvema gostoma iz Združenih držav Amerike, ki bodo pripravljeno kratko predavanje o džezovski glasbi, nekaj bodo tudi zaigrala in malo se bomo sprehodili skozi zgodovino te glasbe. No, na brezplačen koncert Jazz skozi čas, ki je obeležil to 30. obletnico delovanja kulturnega doma, je seveda priromala tudi naša ekipa, pa poglejmo nekaj utrinkov. Sem v Mladinskem kulturnem centru, kjer je potekalo 16. redno srečanje koordinacijske skupine na področju brezdomstva v Sloveniji. No, seveda lahko povem, da je bila osrednja tema oziroma da se je osrednja tema nanašala predvsem na problematiko brezdomstva v Koroški regiji, no več pa z direktorico javnega zavoda Vetrnica in vodjo zavetišča za brezdomce z gospo Matejo Tajnšek. Torej, kakšna je trenutna situacija, sploh če vzamemo v obzir, da je zunaj zima in tako rekoč mraz? Potrebno je povedati, da v celotni Koroški regiji je na razpolago samo zavetišče v Slovenj Gradcu, ki ima nažalost kapacitete samo za 7 oseb. To pomeni, da potrebe tudi iz ostalih občin so, ostale strokovne službe se obračajo na nas. In to je bil tudi razlog, da smo apelirali na ostale koroške občine, da se pridružijo projektu, da projekt postane regijsko zasnovan in tako tudi financiran. Omenili ste torej financiranje in pravzaprav program zavetišč. Zanima me torej, kakšen je program zavetišč za prihodnje leto. Sploh, če vzameva obzir, slišala sem, da ste nekako naklonjeni programu Mariborskega centra. Programi, moram reči, da se nekako zelo razlikujejo med sabo. Dejansko Mariborski center je tako kot Celjski center dejansko bil naš prvotni vzor, da smo zavetišče sploh zasnovali. In v prihodnje sama menim, da vsi ti centri se bomo morali zelo združevati, da bomo lahko kandidirali na evropska sredstva, da bomo lahko pridobili neko financiranje oziroma finančno varnost za naprej za naše delovanje. Konkretno, če se ostaviva pri številkah, koliko je torej prijavljenih brezdomcev, verjamem pa, da je pre nekateri tisti, ki predvidevam, da ni prijavljen. V Slovenj Gradcu sami v zavetišču nekako operiramo številko 7. Zdaj ta številka se spreminja, verjamem, da zdaj v zimskih mesecih bo celo narasla. Ampak nekako skušamo s temi našimi zasilnimi kapacitetami reševati težave in jih nekako nadomestiti
in jim nekako zagotoviti boljšo varnost za vsaj te mrzle zimske dni. Kaj pa lahko posameznik, torej vsi mi, občani, krajani, storimo, kako lahko pripomoremo k boljši situaciji za brezdomce? Prav gotovo, da v našem zavetišču zelo pogrešamo prostovoljce. Prostovoljce, ki bi nekako preživljali prosti čas z našimi brezdomci, nekako jim pomagali kreirati njihovo prihodnost, mogoče njihove ideje, ki bi jih želeli uresničiti. Je pa tako, da mogoče za naše zavetišče za brezdomce je nekako specifično, da nimamo neke kuhinje oziroma razdeljevalnice hrane. Vkolikor bi posamezniki mogoče želeli pomagati, bi se mogoče obrnili nanje tudi v tej smeri, da pomagajo v obliki hrane, ki se ne pokvari, tako da si potem lahko brezdomci sami skuhajo svoje obroke. Torej, če sem pravilno razumela, kot prostovoljec se obrnemo direkt v zavetišče ali je potrebno predhodno se s kom dogovarjati? Lahko se obrnete direktno na zavetišče za brezdomce, mene kot koordinatorko programov in potem se dogovarjamo naprej, kako in kaj. Najlepša hvala, gospa Mateja Tanček. Toliko v tem trenutku iz Mladinskega kulturnega centra, no sama pa se svojo ekipo selim že na Trg Svobode, kjer se prav danes pričenja božično-novoletni sejem. Kot že rečeno, prav danes se torej na Trgu Svobode pričenja božično-novoletni sejem, katerega organizira Mestna občina Slovenj Gradec in javni zavod Spotur. No, več pa za gospo Marijo Lah, predstavnico javnega zavoda Spotur. Torej, kaj konkretno se danes pričenja, kdo se bo predstavljal in seveda kaj se bo predstavljalo na teh stojnicah? Vsako leto tu na Trgu Svobode organiziramo božično-novoletni sejem, torej letos od danes vse do sobote. Na voljo bo pestra ponudba rokodelskih in kulinaričnih izdelkov, predvsem koroških rokodelcev in pa kmetij iz našega območja. Prijavljenih imamo približno 20 stojnic na dan in ponudba bo zares pestra in zanimiva, od ročnih izdelkov do nakita, do raznega novoletnega okrasja, do primerne kulinarične ponudbe za ta čas. No, seveda pa se bo poleg tega še odvijalo tudi pester kulturni program. Kakšen program, torej kdo bo nastopal, kaj bomo lahko slišali? Danes bo v sklopu sejma ob 17. uri otroška predstava za najmlajše, ki bo sledil obisk Božička. Božiček bo otroke pozdravil in tudi obdaril. Jutri pa kulturni program oblikujejo učenci glasbene šole Gvido, ki bodo pripravili glasbene točke, tudi božične pesmi, in pa turistično društvo Slovenj Gradec, ki bo spet tu pripravilo zanimiv dogodek, kurjene stare lesene peči. No, ob koncu pa le še to, že kar nekaj dni je na trgu postavljen poseben božični poštni nabiralnik, kamor lahko seveda otroci oddajo svoja pisma in sporočilca za Božička. No, in ker sem sama še vedno en velik otrok, vsej po srcu, bom to storila tudi sama. Do naslednjič pa le še srečno!